A je bil zanimiv teden? Lep teden je bil, ja. Veliko sva videla, doživela. Kaj lahko povem, traktor sem vozila. Ja, me je naučil, tako da to je bilo noro. Pa me je bilo malo strah, ker sem videla tiste gume velike. Spoznala sem Janko toga prijatelja, bolj simpatičen, in pa sina, starejšega. Ja. Ima zelo fajnega sina, tako inteligentnega, študiranega. Spoštljivega. Tudi spoštljivega, ja. Kako si se počutila tam? Ma, spoznala sem kar nekaj zelo, zelo prijaznih ljudi. Preprostih in pa, bom rekla tako, dobrosrčnih, gostoljubnih. Tako da lepo mi je bilo, ja. Bi si lahko predstavljala, da bi še kdaj šla na obisk? Oziroma, o, seveda, seveda. Da bi še šla tam? Ja, ja, z veseljem. Odlično. Ja. Drugo leto gre silirati, pomagati, pa bo v tem traktor vozila. To mi je obljubo zdaj. Je bilo skoraj kot doma? Malo drugače kot doma, ja. Drugače pa ja, lepo. Janko, kako je bilo tebi? Kje? Ja, ko si je pripeljal domov. Domov? Ja. Ja, fajn. Fajn. A si bil kaj živčen, no? Ne. Ne? Ne. Pri 15-ih si bil bolj pa. ja, bom rekel, le, všeč mi je bilo, da je videla te naše kraje. Potem naslednji dan sva bila pa v Kranjski Gori. Ja, tako je zanimivo, jaz sodelal, ki ima. So bile v redu, všečne, ja, zabavne. Ena je bila priča, ena pa sodelal, pač ja, sodelal, ki obe pa. Tako je bi rekel, kar znajo govoriti, so bile kar v redu. So te sprejele? Prosim? So te sprejele? Jaz mislim, da. Ja. Res take pozitivne osebe so. Kaj so ti rekle, Munja? Ja, so ga kar pohvalile, ja. Ok, Janko, bi si lahko ti predstavljal, da bi prišel v mesto? Oziroma na Gorenjsko, ja. Za vikend. Verjamete v odnose nadaljavo? Pred Jankom sem imela tak odnos, ki je trajal 3 leta, pa se je zaključil, tako da to bo moj odgovor na to vprašanje. Janko? Ne vem. Nimam odgovora pravzaprav, ampak bi rekel, prej neka, ja. Imaš to izkušnjo? Nimam izkušnjo te, ampak zdi se mi, da ljudje smo ipak ustvarjeni za to, da smo skupaj, da se družimo, da smo skupaj. Živo. Da se bomo po telefoni čuli pa gledali prej kamere. Ne vem, no. Ne. Pa bi probal? Zdaj so takšni časi, ko je to zelo pogosto. Ne. Pa ne. Bi probal? Ne. Se pravi, v bistvu smo tukaj morda prišli na tisti kamen z potike, ki vama prepričuje, da bi ta odnos iz prijateljskega nastal v... Ja, to je sigurno en kamen z potike, kar velak. To je vsaj... Razumem. Ja. Ti se pa ne bi preselil bliži. Ne. Zakaj? Tam že imam parcelo, ne? Taka parcela tukaj nekje stane, pa... To so samo stvari. Ja, vsaj so, ampak... Ravno, kar si govoril, kako življenje, da so v življenju najbolj bistveni odnosi, zajtrki, pogovori. A je važna parcela, si kupiš drugo? Dobro, ja, ampak ne bi šel v mesto, no. Dejstvo je, da zreli pari drugače gledajo na veze. Seveda. Izkušnje so, strahovi so včasih večji, zgodovina je, družine so, treba je tudi gledati na sinove, otroke, starše. To so kar velike prepreke. To vaj, sprašujem, kot... Zrelejše osebe od mene. Zato me tudi zanima vajen pogled na to. Jaz sem najbolj zrela oseba po moje tukaj zdaj. Jaz sem največji otrok tukaj. Ohranjanje otroka v sebi je vedno najbolj dobra in pomembna stvar, ampak vsem. Nekako menimo, da imate pač te zadržke, ki jih imate, tako kot smo govorili o parcelah, o zemljah, o okolicah, da se vsem tako, da se vsem mečken oprijemata tega, da si ne bi priznala, da sta ful zaljubljena. Da sta zelo zaljubljena. Lepo, sprosti. Kakšne besede še začeli paneti. Pa če damo šalo na stran, da vsem gojita globja čustva drug do drugega, kot mogoče si upate priznati. Jaz bi si z največjim veseljem priznala, da sem zaljubljena, pa žal nisem. Pa bi si želela.
Pa sta že mogoče kdaj v vajnem življenju imela prijatelja nasprotnega spola s tako globjo in močno vez, kot jo vidimo tukaj? Povezavo, ja. Ne. Ne, spet to. Se je to prvič zgodilo? Ja. Kako ste se odločila? Kdo bo začel, Janko? Lahko. No, najprej zakaj in kako? A ja. Čisto enostavno. Toliko sem se navezal na njo, da. Čisto kratko je drnato, ne. Ostajaš. Ostanem. No. Lega, srce. Sem jasna vrsta, ne? Ja. Lepo se mava skupaj. Tako da zakaj ne bi še se imela nekaj časa lepo. Odlično.